Sem Martina Jug iz Metlike. Rojena Pečarič, lahko rečem, ne. Sem hodila leta 1941 v gimnazijo v Novo mesto. V tretji letnik. In za 1. decembra, ko je bil jugoslovanski praznik, praznik ujedinjenja, smo dobili pač od višjih razredov sporočilo, da tisti dan, 1. decembra, ob določeni uri vstanemo v počastitev tega praznika. In ko je bila ura toliko in toliko, v razredu smo imeli nekaj fantov, ki so imeli vezo s starejšimi kolegi, z višjimi razredi, so to znali vnaprej in so dali znak in smo vstali. In ne vem, koliko je bilo, minuto ali dve minute. In se vseli nazaj. V mojem razredu smo imeli ravno uro italijanščine in smo imeli profesorja Italijana. On je, ko pravijo, debelo pogledal, kaj to pomeni. No, ampak kmalu je zvonilo, tako da je bilo to rešeno, da mu ni bilo treba tolmačiti. Seveda, to je bilo pol takoj v prvem odmoru senzacija, ne. Vsi razredi so bili na hodnikih, profesorji, kaj je to, kaj ne. Seveda, direktorju pa to tako je, ker je bilo več učiteljev Italijanov, da je to nekaj, neka provokacija, ne. No, pol drugi dan se je šušljalo, da bomo izključeni in ne vem kaj, da ne bomo smeli ponavljati razreda in take stvari. In res je prišla že drugi dan takoj okrožnica, da vsi, ki smo se udeležili te, kako bi rekla, proslave, ne, da smo izključeni za eno leto. V vseh gimnazijah na področju okupacije, mislim, italijanske okupacije. Edino, če se pa vpišemo v GIL, to je ta mladinska organizacija bila, da pa lahko ostanemo v šoli, naprej, v letniku. In kakor vem, se, ne vem, če se je kdo vpisal zaradi tega v GIL, ne. In smo bili vsi za eno leto izključeni.